Prekmurskem dnevniku. Narediti vse za pozitiven rezultat. Plačati bo potrebno 600 evrov. O črnem petku in znižanjih. Soočenje kandidatov za župana. Vreme jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Jutri zvečer bodo prvoligaške nogometne zelenice znova oživele. 17. krog bosta z derbijem odprli Olimpija in Mura, črno-bele naj bi s tribun bodrilo kar 2000 navijačev. Reprezentančni premor je mimo, ta konec tedna je ponovno na vrsti prva liga Telekom Slovenije. Minuli vikend tako tekem ni bilo, počitek pa je nogometaše Mure prišel še kako prav. Kot prvo, reprezentančni premor nam je dobro došel in se prosto razloga, da smo lahko malo se psihično razbremenili, ne toliko fizično. Enostavno ritem sobota, nedelja oziroma sreda, nedelja nismo tako navajeni kot prvoligaši. Se uvajamo, ampak smo ga prestali zelo, zelo dobro. Definitivno se pripravljamo zelo, zelo pragmatično oziroma normalni ritem, katerega imamo, tako kot jemljamo vsake nasprotnika. Ne gledamo tri tekme naprej, gledamo naslednjo, ta je proti Olimpiji in glede na informacije, katere imamo, se bomo pripravili po naših najboljših močeh. Kot strela z jasnega pa je pred dnevi iz Fazenerije prišla slaba novica. Poškodoval se je Luka Bobičanec, ki ga čaka daljši prisilni počitek. Zgodila se mu je težava, katera ga bo oddaljila od igrišč 2 meseca. Pomeni, v kakšnem stanju se bo vrnil v pripravah, bomo videli, ampak je zelo, zelo delikatna poškodba. Stopalnica je tista, katera se zelo hitro ponovi. Ne želimo tega, zato mora biti pri povratku zelo, zelo pazljivi. Mura je na prvi tekmi z Olimpijo klonila z 2:0, a tista tekma bi se lahko končala tudi drugače. To je bila tekma, v kateri bi lahko se tekma obrnila v drugo smer. Z naše strani je bil drugi polčas odličen pristop, popolna dominacija na našem igrišču, pomeni se samo pokazalo, da lahko tekmujemo oziroma proti najboljši lahko tudi igramo. Definitivno bomo potegnili smernice oziroma izkušnje iz te tekme v tekmo, katero nas čaka. Vodstvo kluba so si pred tekmo z Olimpijo zadali cilj, da bi črno-bele v Ljubljani spodbujalo kar 2000 navijačev. Kot kaže, jim bo uspelo. Ja, mi smo zelo veseli, enostavno zelo veseli čim večje podpore na tribunah naših navijačev. Vemo, da se nogomet igra zaradi gledalcev, verjamem, da smo mi tisti, kateri pripomoremo k temu, da se gledalci v Murski Soboti vračajo na stadion in se poistovetijo z ekipo. Verjamem, da bo v zelo, zelo velikem številu nas spodbujali Ljubljani. Srečanje v ljubljanskih Stožicah bo odigrano jutri zvečer ob 20:15. Lastniki nepremičnin ste imeli do danes čas, da uredite podatke o svojih nepremičninah. Odslej bo zato potrebno odšteti tudi do 600 evrov. Z današnjim dnem v veljavo stopajo spremembe, ki lastnikom nepremičnin ne bodo pogodu. Od danes naprej bo spreminjanje bistvenih podatkov v registru nepremičnin potekalo z elaboratom in ne več preko vprašalnikov. To pa za seboj potegne tudi precej višje stroške. Geodetska uprava Republike Slovenije je že pred časom vse lastnike nepremičnin obvestila o tem, da se bistvenih podatkov o stavbah v registru nepremičnin po 22. novembru ne bo več dalo spreminjati brezplačno preko vprašalnikov, ampak bo treba naročiti elaborat pri geodetskem podjetju ali projektantu. Zato smo preverili cene za izdelavo elaborata in ugotovili, da se te navadno gibajo med 250 in 600 evri. Gre torej za vsoto, ki nikakor ni zanemarljiva. Kazni na drugi strani so še nekoliko više. V primeru neevidentiranja stavbe v katastru stavb je globa za posameznike od 300 do 1500 evrov, v primeru neevidentiranja sprememb pa od 100 do 700 evrov. Globe v povezavi s posredovanjem vprašalnika registra nepremičnin so za posameznika od 100 do 500 evrov, so zapisali na spletni strani Ministrstva za okolje in prostor. Na ulicah Murske Sobote smo preverili, ali se bodo Pomurke in Pomurci na črni petek odpravili po nakupih. Poglejmo si anketo. Jutri se začnejo praznična znižanja, veste kaj je o tem, ste že pripravljeni na njih, ki jo boste izkoristili? Ja, malo kaj, za vnuke bole. A to ti nakupi, to me najbolj ne zanima, pa to, ker imam vse dejansko, pa zdaj, mogo bi neke stran vrčiti, da bi spet nekaj novega kupil. Grem kupiti pač po potrebi. Ja. Bomo. Podarila? Podarila že tudi kaj, ja. Za otroke pa. Malo bomo se pripravili, ne, za praznike. Zapravljala pa ne bom. Čeprav bodo znižanja, ne.
Darilo že kupujem celo leto, da so kakšne znižanja, tako da to počaka. Ne kupujem dosta daril, večinoma samo za mene. Darila, ja, nekaj bolj praktičnega vzamemo. Ja. Vas premamijo tudi kakšne razprodaje pa znižanja? Ne, zdaj več ne. To je bilo včasih, sem dosti kaj tak, te pa domov prinesel, pa brez veze. Pa nemaš, ne nosiš, pa padaš za rdeč križ. Ampak računalnik sem gledala ali televizijo, to pa niso znižali. Tako da nekšnik 15%, to pa res žalostno, ker ostale države imajo od 50-80%, tako da izgleda, naši trgovci so še vedno škrti za to. Naslednjo nedeljo je na vrsti drugi krog lokalnih volitev. Zato smo na naši televiziji danes za vas pripravili soočenje kandidatov za župana občine Tišina. Poglejmo si kratek izsek, celotno soočenje pa bo na sporedu ob 18.30 in 20.15. Imaš prav, ampak začetek je pa bil, da si v tej isto ceno. Se spomniš občanke, ki je bila pri tebi v pisarni dvakrat na to temo? Pejte, jaz imam... Strašen te, župan poveče, se spomniš... Glejte, župan, če ne ti bom posregel z imenom in priminkom, da ne bom dorekel, da je laž. Gospa je bila in nisem mogel točno povedati, ker ona je hotela... Se pravi, nisem točno mogel... Ceno, ja, točno ja, ne, ceno ne, ne, vode, ne. Ker v bistvu jaz nisem strokovnjak, je potrebno pripraviti elaborat, da pogovorimo o ceni. Cena vode, ki je veljala do spremembe, je bila sprejeta 1. januarja 2006 in je bila 80 tolarjev 1. januarja 2007 po spremembi evra, pa smo potem spremenili v 0,33 evra, se pravi 33 centov za 1000 litrov in je veljala 10 let. Zdaj pa mi povejte, kdo ima 10 let stare cene. Dobro, zaključimo s to temo. Eno zelo kratko. Potem župan, pa čisto na hitro, pa gremo naprej. Ti si v svojem nastopu, oziroma obljubah pred 8 leti obljubil, preučiti možne rezerve vodovodnem sistemu, zmanjšati stroške ter s tem ceno vode. Zdaj boš pa govoril, da je cena vode previsoka. Takrat si bo občanom obljubljal, da boš znižal ceno vode. Na Sobota Info poročajo, kako Soboška bolnišnica skuša v regiji obdržati mlade specialiste. Več o tem na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo pretežno oblačno in večji del dneva suho, proti večeru pa bo na zahodu že možen občasen dež, več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 7 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 5, v Lendavi in Murski Soboti 6 ter v Radencih stopinjo več. Jutri bo pretežno oblačno in večji del dneva suho, proti večeru pa bo na zahodu že možen občasen dež. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 3 stopinj nad ničlo, čez dan pa bodo termometri pokazali 8 stopinj Celzija. V noči na soboto se bo dež od zahoda razširil nad osrednje kraje. V soboto bo po večini oblačno z občasnimi padavinami, ki bodo bolj pogoste na zahodu. Ob morju bo pihal jugo, ponekod drugod pa južni veter. V nedeljo bo pretežno oblačno s kakšno kapljo dežja. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med 3 in 6, dnevne pa med 6 in 10 stopinjami Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnjič.